tako da, ampak dejstvo je, da ta prijaznost in to je, bo med njima delovala samo do trenutka, ko bo. Do prvega gonga, ponavadi. Potem pa se bo ta pač borila, verjamem, da po pravilih fair playa in pa slično tisto, lahko pričakujemo tisto pravo moško borbo, pričakujem kar zelo dramatičen dvobojne. In šele nekaj trenutkov, oziroma že odštevamo minute do začetka, tukaj je že Keith Thurman, ki je pripravljen, da se sprehodi mimo domačih gledalcev in seveda zavzame svoje mesto v ringu. In potem se bo veliki boksarski spektakl tukaj za Slovenijo, za vse navijače v Sloveniji lahko začel. Takole, še nekaj trenutkov, kot smo že omenili, Keith Thurman, 19 zmag, 18 z nokautom. Koliko je nevarnosti je, Saša, da se zgodi, da pride do predčasnega konca tele borbe? V boksu je to vedno mogoče, vendar pa mislim, da ne bo šlo tako lahko. Thurman namreč ni boksal s tistimi resnično vrhunskimi borci, ne? Ni končeval dvobojev s prekinitvami z vrhunskim borci, ampak z borci, lahko bi rekli, tiste druge lige. Vsi so poudarjali njegove pozitivne lastnosti, da je močen, da ima dobri levi kroše in seveda tudi desnega. Ampak kje vi vidite njegove pomankljivosti? Kje je priložnost za Dejana v tej borbi? Ja, mislim, da proti borcu, ki poseduje tako močan udarec, je seveda psihološko izredno naporno boksati. Ne? Vsakega borca, ne da ga je strah, ne sme ga biti strah. Ne? Strah mora biti enostavno izbrisan oziroma odmišljen. In tudi Dejana niti slučajno ni strah dvoboja ali pa kakšnega močnega udarca. Dejstvo pa je, da je psihološko težko boksati proti takim borcem, ki so znani kot nokauterji. Vendar tudi za njih obstaja taktika, treba je biti izredno aktiv, vendar ne zaletav, s prednjo roko vedno motiti nasprotnika, vedno biti v neki akciji agiln, zato da nasprotnik, ta, ki posleduje močan udarec, ni sposoben oziroma ne more plasirati tega močnega udarca. Tako Dejan mora ogromno posvetiti se obrambi, vendar pa ne boksati defenzivno, ampak tako kot sem dejal, v teh prvih rundah oparirati in čim več motiti, ga poskušati nekako tako prisiliti, da ne bo zadal tega kakšnega zaključnega udarca. Takole, še predstavitev obeh boksarjev. In takole, predstavitev Dejana Zavca, takole, tukaj ga vidimo. Čaka, seveda, pozdrav tudi vam v Slovenijo, vsem nam, ki spremljamo, ki smo ostali v tej zgodnji uri, da izrazimo podporo Dejanu Zavcu. Njegova statistika, kot smo že omenili, 32 zmag, 2 poraza, 1 borba se je končala brez izida. In takole tudi, seveda, aktualni medcelinski prvak verzije VBO. Takole slišimo tudi, seveda, v Barclays centru, kar nekaj Slovencev je šlo čez lužo v podporo Dejanu Zavcu, kajti to je pozitivno, to je tisto, kar Dejanu lahko pomaga tudi tokrat. Seveda, to je lahko tiste jeziček na tehnici, ki ga v kritičnih trenutkih oziroma, ki ga bo lahko malo dvignil in mu dal še tisto moč, da bo lahko pariral v kakšnih težkih trenutkih. Ne, upam, da bo začetek tega dvoboja šel po predvidevanjih Zavčevega tima. Ja, takole, taktika se bo izdelala, seveda, kot smo omenila po prvem gongu. Okay, guys, both trunks are good. We went over the instructions earlier. Remember, obey my commands at all times. Protect yourself at all times. Touch gloves. Good luck to you. Še zadnji napotki, uradna predstavitev sodnika oziroma
zadnji napotki, kaj, se, kaj bo sodnik želil te borbe. In seveda, še prvi gonk in gremo. Ja. No, izredno pomemben meč, predvsem za Dejana Zavca. Mislim, da Keith Thurman, če ta dvoboj izgubi, bo imel še šanso. Takole, prva runda se je začela, Dejan Zavec proti Keithu Thurmanu. Kako pomembne so te uvodne sekunde, tele prve runde, da seveda, boca sta v tem trenutku že čisto v borbi, ne, skoncentrirana, vidimo Thurman s prednjo roko, poskuša, pripravlja napad, ne, poskuša s dvema krošejema, pa Dejan se hitro pokril. Zaenkrat tele sprednji direkti Keitha Thurmana, ja, ne zadeva, bi, ne, to je, malce zadevajo. Ampak to so zdaj ti uvodni udarci, poskušanje, da vidijo, kako borec odreagira. No, Dejan bo nekako moral stopiti korak bliže, tu je njegova šansa, mislim, da mora priti malo bliže k njemu, ne pustiti, da bo Thurman boksal na distanci. Vendar pa zaenkrat še nič pretresljivega. Thurman je v gibanju, kot vidimo nazaj, ne. Tu je lahko nevarno, ne, iz te kontre. Pa poskus Dejana Zavca z močnim desnim krošejem, malo širokim. Ne treba je tako malo zagroziti. To bo korak po korak, lepo. Ja, počasi, vsega se ne da narediti v prvi rundi. Dejan Zavec pa seveda tudi dober, on ima zelo dobro obrambo, kar seveda lahko bo prišlo prav proti Keithu Thurmanu. Ja, dobro gibanje Thurmana, tudi Dejan je lepo korak po korakom ga poskuša zapreti, vendar zaenkrat nič ključnega. No, pa dober desni direkt, kroše Dejana, vendar malo zgrešil. Thurman poskuša tudi z udarcem v telo, kot vidimo, pa tudi Dejan. Kar počasi, ne, samo ne preveč hitet. To je poskusil Thurman, to da Zavec dobro, seveda. Ja, zgrešil je, po zgrešenem krošeju Dejana je Thurman takoj izkoristil priložnost, vendar ni zadev. Seveda ne sprejema borbe, ne, zaenkrat, tako kot sem dejal, giblje se v defenzivi nazaj. Takole konec prve runde, gremo po glaso. Nova družina visokokakovostnih goriv Kumax. Kakovost, ki jo lahko občutite. Kumax iz Petrola. Ko si številka ena, je tvoja največja skrb, da ne boš zaspal na lovorikah. Zato začneš vsak dan znova. Odločno, kot da moraš šele dokazati, da si najboljši. Amis. Vsak dan znova postanemo številka ena. Zanesljivo Amis. Takole smo že nazaj v Barclays centru. Prva runda je za nami, obračuna Dejan Zavec, Keith Thurman. Zelo izenačena borba, tudi nekaj nasvetov za Dejana Zavca strani njegovega trenerja Dirka, ja, Jameskega. Nič pretresljivega zaenkrat. Jameski mu je svetoval, da naj se pač giblje, da naj ga treba zapreti, čim več, da bo aktivn. Kar nevaren. Je zelo aktiven, ja. Keith Thurman, zelo prodira. Nevaren je, ne, dokaj natančen. V te uvodnih Je lahko del taktike, da Dejan pusti, da takole Keith Thurman prevzema pobudo, ali
Mislim, se v bistvu niti ne prevzema. Ne. Vidimo, da je skozi v gibanju nazaj. Ne. Dejan je tisti, ki ga poskuša zapreti in ga poskuša nekako ob vrveh, tako kot zdaj v tem primeru, poskuša z borbo po distance, vendar pa Trman se dobro giblje. Zaenkrat sicer ne more plasirati, ni plasiral kakšnega močnejšega udarca in natančnega udarca. Vendar pa vidimo, da na vsak zgrešen kroše Dejana tako odgovori. Zaenkrat to ni ključnega pomena, vendar pa no Dejan mora nekako poskušati ga zapreti in tukaj z pol distance. Ja, to je rešito čim bliže priti, ko smo videli nekakrat, ko je Dejan prišel blizu, je bil Kit Trman kar malce izgubljen. No, udarja nevarno preko roke s temi krošeji. No, tu se nevarno vedno delo zna oba dva. Oba dva, ja, kar izmenjava. Trman pa ima ta prednji krošej zelo nevaren. Ja, tako kot se je že napovedovalo, bo to zelo razburljiva borba. Razburljiva, ja. Tako so silo, Kit Thurman poizkuša seveda zrušiti Dejana Zavca. Tukaj mu je uspelo z dobrim desnim direktom. Ja, predvsem je nevaren po napadu Dejana Zavca. Dobro odgovori. Dejan bo moral malo bliže stopiti. S temi krošeji je nekoliko prekratek in enostavno po takšnem udarcu Kate vedno takoj vrne. To malo več gibanja, mogoče zgornjim delom telesa. Ne najde nekako poti Dejan v teh trenutkih do Kita Trmana. Ja, Kit Trman je zelo gibšen, zelo se giba. Ja, giba, tukaj tako dobro gibanje, dobro delo nog. Takole konec druge runde in gremo po glasom. Nova družina visokokakovostnih goriv Kumax. Kakovost, ki jo lahko občutite. Kumax iz Petrola. Black Pony predstavlja Masters of Dirt, najbolj adrenalinski freestyle motocross show na svetu. 1. april ob 18. uri, center Stožice, Ljubljana. Prodaja vstopnice Eventim. Takole smo že nazaj, te slika je seveda Bernarda Hopkinsa, ki se pripravlja na svoj obračun. Čakamo pa, da se bo začela tretja runda obračuna med našim bokserskim šampionom Dejanom Zavcem in mladim Kitom Trmanom. Takole po tele manjši statistiki, ki jo tudi vodiva sama, Dejan Zavec. Rahlo vodi Trman, ta druga runda za eno točko, ne? Prva runda je bila izenačena, drugo pa je malce dobil Kit Trman. Ja, lahko bi mu, čeprav nič kaj, neke prednosti si ni, bi rekel, ampak verjetno, glede na domač teren, to bil je malo bolj natančen in mislim, da drugo rundo bi lahko prepisali Kit Trmanu. To, da ni še ni zgubljeno, seveda pred nami je tretja runda. 12 jih je na sporedu v tej leveltarski kategoriji. Pot do konca je še dolga, seveda. Ja. No, se tu je šansa, tako kot smo dejali, nekako je treba te štiri runde, prve štiri runde preživeti oziroma ga poskušati malo upočasniti Trmana. Ja, takole, vemo, da je Dejan Zavec pripravljen na 12 rund telesno in psihično. Vprašanje pa je, koliko je pripravljen Kit Trman. Zaenkrat, kot si že omenil, 12 rund v karieri še ni boksal, ali je, ali ne, ali ima dovolj tiste pare v tanku. Kar se tega tiče, telesno je 100% dobro pripravljen. Gre potem mogoče bolj za to psihološko pripravo, ne? Če bo nekako ne bo uspelo meča prekiniti v prvih rundah, ne, bo mogoče padal malo psihološko in tu je mogoče Dejanova šansa, da potem prevzame iniciativo. Ne.
Ben boksa bolj na posamične udarce, v bistvu v teh prvih treh rundah. To bi bilo potrebno malo spremeniti, nikako ga ne more zapreti, ne? Kot pravimo, ne? Da ga zapre ob ring, ob kot ringa in potem proba s kakšno serijo. Ja, dobro se giba Keith Thurman, skače levo, desno, po celom ringu ga je zelo veliko, lahko rečemo, in teda, težko je ustaviti, kot si omenil, zapreti boksarja in mu potem zadati nekaj dobrih udarcev. Ne? Ja, v tem načinu borbe, ne, je Keith Thurman boljši borec, ne? Ja, vemo, da v preteklih borbah, da je Dejan Zavec zmeram nekaj rund mine, potem pa postane vedno boljši in boljši in boljši. Stopnjevati je potrebno, ne, tempo, ne, Dejan je tak borec. To je dobra izmenjava zdaj iz obeh. Ja, pa kar lepo, mislim, da tudi v teh izmenjavah Trma malo bolj natančno. Konce tretje runde glasi. Ko si številka ena, je tvoja največja skrb, da ne boš zaspal na lovorikah. Zato začneš vsak dan znova. Odločno, kot da moraš šele dokazati, da si najboljši. Amis. Vsak dan znova postanemo številka ena. Zanesljivo Amis. Nova družina visokokakovostnih goriv Kumax. Kakovost, ki jo lahko občutite. Kumax iz Petrola. Takole, pred nami je četrta runda, tukaj pa vidimo nekaj počasnih posnetkov Keitha Thurmana. Tudi v temle premoru je Keith Thurman dobil nekaj dobrih nasvetov strani njegovega trenerja Dana Birminghama, da zelo spodbudne besede, da ima to borbo pod svojo kontrolo. Ja, kar zadovoljni so, dejstvo je resnično takšno. Zaenkrat je lahko Keith Thurman zadovoljen s potekom borbe. Teja ne najde pravega orožja. Ja, tako kot sva že omenila, bliže bi moral priti Keithu Thurmanu, ko se veste mu omogočiti tele vse močne udarce. Kole sproti napada poizkuša, to da Keith Thurman je hiter. Hiter, dober. Zdaj smo videli dobro serijo udarcev v telo, pa potem prenos na glavo. Dejan bi mogoče malo več gibanja z gornjim delom telesa v kolenih, malo mehkeje, pa zraven in poskušati s pol distance zadati kakor dober udarec. Seveda pa mu to Keith Thurman ne dovoli, dobro, resnično dobro se giblje, dober občutek za distanco ima. Delo nog dobro, no pa spet videli smo, da zna udariti tudi v fazi, ko se giblje nazaj. Ja, resnično dobri so tele levi krošeji Keitha Thurmana. Ja, soliden napad Dejana Zavca, pa ampak vseeno je tudi Keith Thurman v tem trenutku vrnil udarec. Zaprt. Ja, tako, da čim bolj v obrambi naj stroši energijo Keith Thurman. Potem pa tudi ni seveda veliko možnosti, da malce umazan udarec zdajle. No, to je bilo to malo, bila sta v bistvu že po veljo sodnika, sta se še malo pobožala, ne? Dobra serija, vendar vse po rokah, ne. No, to bi Dejan zdaj še mogoče moral malo nadaljevati v kot, stisniti nasprotnika. Seveda lahko je govoriti, ne, v ringu je to pač težko. No,
zaviti. Dobar udarec Kita Turmana. Pa spet spremno roko. Zdaj je pomembna obramba v teh trenutkih za Dejana Zavca. V zadnjih 12-10 sekundah tele četrte runde, da se reši iz tega. Ja, vidimo, da je Dejan čvrst borec. Ne? Pa spet dober udarec. Konec četrte runde v glasi. Nova družina visokokakovostnih goriv Kumax. Kakovost, ki jo lahko občutite. Kumax iz Petrola. Ko si številka ena, je tvoja največja skrb, da ne boš zaspal na lovorikah. Zato začneš vsak dan znova. Odločno, kot da moraš šele dokazati, da si najboljši. Amis. Vsak dan znova postanemo številka ena. Zanesljivo Amis. Za nami so že štiri runde, zadnja četrta se ni najbolje končala za Dejana Zavca. Kit Turman, da je dobro zadel nekajkrat. Ja, bolj natančen je. Dejan je poskušal, vendar pa je prejel več istih udarcev, tako da bi to rundo spet lahko pripisali Turmanu, vendar še ni izgubljenega. Ne? Tu je šele zdaj nekako smo načrtovali, ne, sami pri sebi, da bi zdaj lahko Dejan poskušal malo s presingom. Ja, takole malce dvignil nivo boksanja, seveda tudi v prejšnji borbi, na zadnje, ko se je boril v Združenih državah Amerike v Biloxiju proti Andreju Bertu, je takrat tudi povedal po borbi, da je bil načrt, da peta runda, šesta, stopi na plin, ampak takrat se je nesrečno končalo. Mo videli, ali so izbrali tudi podobno taktiko, to pot. Ja, takrat je Berto sprejel dvoboj, ne, z pol distance, ne, medtem ko Turman se bolj giblje, tako krog boksarja, krog nasprotnika, dobro tudi zadeva na čisto. Zaenkrat nekega odgovora. Hitro se tudi zvleče, neko pride Dejan do... Malce bliže, tako je skoči nazaj. Ja, se umakne na stran. Zdaj je nekaj... No, zdaj je bil desni kroše. Je bil uspešen. Turman udarja tudi v telo, kot vidimo, ne, v predel vranice in jeter, ja, obema rokama. Se je poskušal vse, da bi dokončno razbil ta dober gard Dejana Zavca. Udarci v telo pa, kot seveda vemo, so zelo, zelo učinkoviti. Pametno boksa Turman, ne, pametno izvede akcijo, potem se malo giblje okrog nasprotnika, okrog Dejana. Ja, tele sprednji direkti zelo dobro najdejo svojo tarčo, Kit Turman. Da vidimo, kakšno moč, tudi zelo hitrost, dobro, hitrost, ja, in kombinacije. To da najbolj pomembno je, da Dejan Zavec seveda ne popušča, da seveda to skuša. Takole, konec pete runde. Kit Turman zagotovo seveda tukaj po točkah v spredju. Ja, vodi borbo, ima prednost točkovno. Kar se mi v tej rundi dozdeva, da je kar Dejan je malo dvignil tempo, ne. Nekako bi trebalo prisiliti Turmana, da se odprto spusti v dvoboj. To je mogoče šansa Dejanova, da
Ja, zdaj so pravi trenutki, da izkoristi svoje te bogate izkušnje, ki jih ima. Pa predvsem to pripravljenost telesu, ne? Tu bi zdaj moralo nekako se meč bo potrebno obrniti, kot pravim. Ne? Zdaj bodo naslednje dve, tri runde bodo ključne. Takole smo že v šesti rundi. Seveda, da bi videli, ali bo Dejan uspel obrniti potek borbe v svojo korist. Poizkuša priti čim malce bliže. Ja, trma se izredno dobro giblje. Ne? Izvede serijo, potem se takoj spremeni stoišče levo, desno. No. Malce bolj pritisnil, da je no, dobro so to, na dremenski kroše. Ja, dober kroše desni. No, tukaj bi bilo, treba bi bilo siliti to borbo. Ne? So diko hitro pozorili, boji se, da se ne bi prišlo spet do kakšne vodarce z glavo. Ja, edino pravilno, ne bi si želeli, da bi se takole zaradi poškodbe končala tale borba. Prejem bi lahko Dejan pokazal vse, kar zna, oziroma tisto, kar si želi pokazati v Ameriki. No, nekako takole se... Takole malce bolj živahen je Dejan Zavec v tehle trenutkih. Šesta runda, očitno ma je njegova runda. Se vrača ki trman, to da zaenkrat vemo, da je Dejan zelo trmast in da seveda. Tukaj Saša je možnost, glede na to, da je Keith Thurman, seveda one time, kar pomeni za to, da pač nasprotnika nokautera z enim udarcem, oziroma veliko krat jih že je. Kaj si misli, na primer, ta boksar v tem trenutku, ko mu ne uspe doseči tega cilja, na primer v prvih treh, štirih rundah, da ponavadi je takole nokautiral boksar, je zdaj pa zaenkrat smo že v šesti rundi. Pa mislim, da je vedel, kaj ga čaka, ne? Da ne bo to tako lahko, ne? Kaj ti boksati na knockout je dokaj nezaželeno v bistvu, ne? Kaj ti takrat si preveč pod obremenitvijo tega, da moraš končati dvoboj z knockoutom, ne? Potem se to ne zide. Thurman, mislim, da ne razmišlja nič kaj o tem, ampak bolj borbo vodi dalje, tako kot misli, da najbolje. No, v tem trenutku je padla iz ust zaščita, ne, guma, pa tudi Dejanu, kar obema, to se redko kdaj zgodi, da oba dva naenkrat skupita ja, štitnik. To samo povedi, koliko intenzivna je ta borba. Ja. Dejan deluje bolje v teh zadnjih trenutkih tega dvoboja, tako da mislim, da bo še zanimiva ta borba. Thurman bo postavil po moje malo bolj nervozen, ne? Nekako je težko bežati skozi po ringu, ne? In mislim, da bo počasi moral sprejeti to izmenjavo udarcev, to borbo na pol distanci. In tu vidim šanso Dejana, da obrne tok te borbe. To rundo bi lahko mirno označili kot neodločeno, ne? Vsaj po moji oceni, mogoče celo Dejan z rahlo prednostjo. Vendar zaenkrat je še vedno seveda v prednosti Keith Thurman. Upam, da bo Dejan v tej sedmi rundi še bolj stopil na plin. Teh dva zadnjih dveh rundah je deloval bolje. Ja, takole. Upa, da bo še stopnjeval ta pritisk. Le Dejan ve, kakšna je taktika. Morda so takole izbrali. Bomo videli, kako se bo obnesel v tele sedmi rundi.
Zelo dobro, Dejan. Ja. S tem dešnjim krošejem, vendar spet ni bil dovolj natančen, vendar vidimo, da Crman je v trenutku, v takih trenutkih, ne da se zgubi, ampak se enostavno predkloni, ne, kar spusti glavo. Ne. Tudi, ko si že omenja, da to Dejan ni natančen, vemo, da zelo dolgo ni zdaj boksal, zelo dolgo ni bil v tem tekmovalnem pogonu. Pa treningi so nekaj. Najbrž se tudi pozna v teh vodnih rundah, da najde ta pravi ritem. Mislim, da je kar dosti spariral oziroma se boril na treningih z nasprotniki. Mislim, da to, ta natančnost se ne zgubi kar tako, ampak enostavno borec, ki mu je danes nasproti v ringu, je izredno gibljiv in težko ga je zadeti. Ne. Ni problem v Dejanu, ampak je problem v nasprotniku. Ne. Dober borec, ni naivn. Zdaj prisiliti bi ga bolo treba, da bo bolj statičen, ampak Dejanu to enostavno ne uspeva. Ne. To gibanje še vedno dokaj dobro. No, tukaj zdaj, no, ampak vidimo se pa, da v trenutku, ko ga zapre, se Kit enostavno predklonim se tako reši. Katapultira v drugo smer. Če se ne uspe, vidite to, če se ne uspe umakniti v levo ali desno stran, enostavno se prekloni, se malo prilepi. No, spet ista. No, to, če bo začel delati, to borci začnejo delati, ko enostavno jim ne gre. Ne. To je že dober znak za Dejana. Ne. Ja, to radi slišimo. To mora nadaljevati, še bolj aktivno kreniti v napad, enostavno ne pustiti, da seveda, če je njegova Dejanova telesna pripravljenost tako dobra, da bo to lahko delal do konca meča, ne? Pa videli smo spet en dober kratek direkt ja, z desno, ja, z desno, dokaj natančen je. Ne? Vidimo, da skoraj ni trenutka, ko bi bil na miru, tudi ko udarja, se giblje malo levo, desno. Ne? V trenutkih, ko pa je v vrveh, pa se enostavno malo predkloni, ne naredi tiste prave skivaže, ampak se predkloni. Eine rechte Wort dran bei ihm. Ich habe kurz Vorsicht drauf. Ja? Jani, du könntest hier noch reinkehren. 6 Runden ja. Ja, sind weg. Hälfte saß rum. Du hast nur einen halben Kampf Zeit, Klemmer. Der kommt jetzt in Situationen, wo er noch nie war. Okay. In Runden. Ja? Okay. Jetzt musst du dich reinbeißen. Okay? Nekaj da sveto smo slišali, seveda, strani Dirka Jameskega, da pač si ne sme več privoščiti kakšne dodatne pauze, tukaj pa vidimo po časnih posnetkih nekaj dobrih udarcev Kita Thurmana. Seveda, Dirk Jameski je opozarjal Dejana, da se borba počasi zaključuje, gre proti koncu in da zdaj je pravi čas, da naredi tisto, kar namerava. Ja, tako kot pravimo, enostavno bi moral dvigniti tempo, ne, ker če ne, prednosti je Thurman, točkovni prednosti je. Seveda boja ni konec, ne, dokler gong ne označi konca 12. runde, ne, Dejan bo verjetno poskušal vse, vendar pa Thurman pa je pa tako izenačeni borbi, oziroma poleg tega, da se bori v Združenih državah Amerike, kjer so sodniki tako ali tako bolj naklonjeni Kitu Thurmanu, bo moral narediti kar nekaj, oziroma saj malce ga položiti na tla. Ja, v bistvu tako kot se borba razvija, ne, je Thurman v poziciji, ko točkovno vodi, ne, po točkah in Dejan bo moral to resnično dvigniti, ta tempo borbe, poskusa tudi
nekaj riskirati, kot pravimo v zaključku dvoboja, če bo hotel ta dvoboj dobiti, ne? Po točkah že skoraj bi lahko rekel. Takole še upozorilo sodnika, Dejan Zavec je četrtič izgubil ščitnik za zobe in če ga bo še enkrat, je sodnik omenil, da mu bo odbil eno točko. Pa, mislim, da ga je drugič izgubil, ne? Sej nekako med amaterji velja že pri drugi izgubi te zaščite za zobe, dobiš javno, ampak tam so seveda samo tri runde. Dejstvo je, da če boksar zanaraš plne gumo, ne, je to neka druga stvar, sledi opomin, ne. Mislim pa, da sodnik se ne bo poslužil tega. Ne. Ja, se zgodi pač, če izpade, izpade, seveda ni važno. No, tu so zdaj... No, nekako se mi ne zdi več tako suveren, Crman. Ole, malce bolj kombinatoren Dejan. Ja, več udarcev mora povezati, enostavno tukaj od blizu se približati in potem pač serijami ga poskušati zdelati. Seveda, ne, boksa na že 8. rundo in enostavno Crman ni več tako poskočen, ne, ne giblje se več tako poskočno z nogami, ne, in... Ja, in to je le dobro, samo da bo Dejan ohranil mirno glavo in... Ja, zdaj bo že, zdaj že ni več časa niti za mirno glavo, enostavno do konca so še 4 runde in v teh 4 rundah bi moral Dejan pač staviti. Na vse ali nič? Ja, vse, kot na kocko, vse. Glede, da smo na Ameriki all in. Po točkah enostavno več ne more dobiti tega dvoboja. Je pa malo manj suveren Crman. V tej 8. rundi pokazal manj suverenosti. Tako da Dejan ima šanso še, samo resnično mora prestaviti v višjo predstavo in staviti vse na kocko. Čeprav je to seveda lahko v boksu tudi izredno nevarno, samo tako to je. Za zmago je pač v določenih situacijah. Za zmago bo narediti vse in še več. Dejan je sam povdarjal, da bo naredil vse za to zmago in če kdaj, potem je ta trenutek zdaj. Ja, veliko bi mu prinesla zmaga nad Keithom Thurmanom. Seveda, ponudila bi se potem priložnost, da bi se lahko boril za šampionski pas veltarske kategorije VBO proti Timothyju Bradleyju oziroma tistemu, ki je bil lastnik tega pasu. V nasprotnem primeru pa, glede na to, da je star že skoraj 37 let, veliko opcij nima. Ampak seveda borbe še ni konec, nismo še prečrtali. Ne, ne, še vedno so šanse. Da ne bo na robe kdo naju razumel. Crman je, se poslušuje zdaj tudi rahlega prijemanja tega sklanjanja. Seveda ve, da vodi po točkah in enostavno poskuša zdaj... Ta meč odpeljati do konca, sebi uprit, ne, in bo poskušal vse, da ne bi prejel kakega močnejšega udarca, ne, ki bi ga lahko zrušil na tla in potem bi bil seveda v velikih težavah. Mislim pa, da je Thurman dovolj pameten, ja, da je se začel posluževati zdaj teh rahlih trikov, ne? Ja, prijemanje ampak, čim ne, bolj. Ampak seveda vse še v mejah dovoljenega, ne? No, pa spet en dober udarec, ja. Dobro udarcev Keitha Thurmana. Ja, spet s tem desnim krošejem. Thank you.
takole. Manjši triki, seveda, ja, da prime Dejan, da se spravite v klinč, ampak... Tako se umakneš iz borbe, enostavno, ne, počakaš na sodniku povelje, enostavno borca ne moreš zadeti, ko se sklonim pod pas. Ne. Pa dober aparkat, ja. Kita Termana. Ja, potem pa smo spet videli, kako je eksplodiral, krasna serija in dokaj čist aparkat z levico. Ne. Ja, kar nevaren borec je Kita Termana. Takole konec devete runde, le še tri runde so pred nami v tejle borbi. Kita Termana zaenkrat zelo suvereno, Dejan pa nažalost slovenskih navijačev ne najde tistega pravega ritma, pravega načina, kako... Ja, ne dovoli mu, ne, Terman mu sve ne dovoli, odličen boksar je. Odličen boksar, izkazal se kot odličen boksar. Sveda še ni vsega konec, v teh treh rundah bo... Dejan še vedno poskušal, verjetno, ne, vendar pa v teh napadih seveda preti tudi nevarnost kakšnega prijetja, kakšnega kontraudarca, ne, to je bil dober. Tukaj smo videli ta počasno posnetko, kako je imel, ja, kombinacijo darcev. Ja, z levico zelo dober, čist, naprkrat, ne, Dejan ga je dobro prenesel, bil je tudi zelo natančen. Zelo racionalno boksa, kje Termana. Kjer Termana je zelo racionalno, Dejan pa enostavno še preveč čaka v teh trenutkih kar. Ja, enostavno težko je, ne, težko ne moreš, je priti, seveda, ne, zraven. Nama je lahko govoriti tukaj. Ja, ne, ne. Čim pa se potem zažene, ne, ga Termana takoj, pa ne bi rekel, da ga prime, ampak se prilepi na njega, enostavno blokira razvijanje Dejanovega napada. Odblizu in to je to. Potem pa spet zagrozi tako z razdalje, ne, Dejan očitno tudi čuti, ne, da je Termana nevaren. Zdaj je celo spustil malo roke, ne. Ja, to ni nikoli dobro, ko malce lahko, ampak ne malo, dobre več. To se je odvisno od, pač od stila, ne, in tako na distanci. Je Termana napreži, ne, in potem se sveda hitro umakne z nogami, ne, to predvideva, da bo takrat Dejan napadel. Ja. Tako je, zdaj je dobro, no, Dejan. To je bila ena dobrih akcij, ja. Tako je, zdaj sočasno oba skrošeji. Hitro serijo ima, ne, Termana. Jo, lahko v zadju slišimo, seveda, kako spodbujejo Dejana Zavca, Tomija Garinac in Tomaž Barada. To je dober udarec z desnico, ne. Zdaj se še tudi publika vključila, začutila, da je Kita Termana zelo močen v teh trenutkih. Ja. Redko da smo videli Dejana, kar rahlo, mislim, da kar rahlo načet, ne, v teh trenutkih. Ne. Ja. Ja, resnično, resnično močno udari Kita Termana. Predvsem pa natančno. Ne. Poleg tega. Ja. Pa zelo natančno. To je močen udarec Kita Termana in konec runde na srečo Dejana Zavca. Ja, ampak vidimo, da ga ni... Ni ga vrglo, da bi iztira, ne, iztira, ne, ja, ampak vseeno... Resnično je čvrst borec, vendar takšni udarci vseeno pustijo neke posledice, ne. Ne.
Ne izgleda dobro. Torej, tudi zdravnik je pregledal Dejana Zavca, da ni kakšne poškodbe potekle, nekaj močnih udarcih. Keith Thurman deluje tudi dosti počito. Ja, tako da bomo videli teh počasnih posnetkih tega udarca. Ja, dober udarec. Močen udarec. V brado, ja. Mandibulo. Takole, še dve rundi do konca, seveda. Časa je vedno manj. Vedno manj, ja, ne kaže najbolje, ne, ampak enostavno. No, vem, da kot v boksu ti pravi, se lahko zgodi marsikaj, upajmo do konca. Še vedno upanje umre zadnje, kot pravijo. Tudi ampak, Thurman je izjemno močan v tej borbi, dominiral je seveda od druge runde naprej, popolnoma. Ja, lahko bi rekli, da je kar v veliki točkovni prednosti. Dejan je poskušal, pa ga je potem zdaj v prejšnji rundi kar dobro ustavil Keith Thurman. Tako da enostavno ni več tistega presinga, ne. Tudi smo videli, se je lepo obranil, ne? Ja, lepo zaprl Dejana. Pametno boksa, Thurman, resnično. Ja, dobro so preučili taktiko Dejana. Tak ima tudi način, ne? Tudi način, tudi seveda. Resnično je potem, kot so govorili, da je vzhajajoča zvezda, je dokazal, da je velik potencijal. Ja. Giblje se, giblje, če pride v borbo od blizu, enostavno se izmakne, se predkloni, se izogne borbi od blizu. Ja. V bistvu dosti suvereno. Ja, zelo takole, tik pred koncem tele 11. runde in pred nami je še zadnja 12. runda. Takole, Keith Thurman samozavestno že zdaj dviguje roke v zrak. Ja, se resnično lahko zadovoljen, ne, ampak dvoboja še vedno ni konec, ne. Zdaj bo verjetno sledila tista peklenska zadnja runda, mislim, da bo zavez zdaj pa resnično vse stavil na kocko. Vendar težko bo. Ja, v zadnjih trenutkih moraš razvidati tudi, da si noktotiran, samo da daš vse od sebe, glede na to, kaj je na pladnju, lahko rečemo. To je še zadnji pomembni nasveti dirka ženskega, ko se obrne, da naj potem z levico poskuša zaključiti. Zdaj, je zelo gibljiv je, ne, za malenko se vedno se giblje, tudi ko je čisto odblizu, ne, zdaj. Ja, bomo videli, 12. zadnja runda tega le obračuna med Dejanom Zavcem in Keithom Thurmanom. Poglejte, kako se giblje levo, desno, ne, enostavno ne pusti, da bi ga borec zaprl, zdaj
James, ki je svetoval, pač jasno v tej zadnji rundi nekako kombinacijo, ki bi naj pripeljala do prekinitve, do nokauta, ne, vendar bo težka. Težko je zdaj te napotke udejaniti, ne. Ja, po vseh teh rundah, ko si dobil kar nekaj udarcev. Pa tudi nasprotnik, seveda dobro. Nasprotnik je tudi še zelo svež, zelo dobro se giba, takole vidimo. Nič ga nekaj pretirano pobralo v teh 12 rundah. Dobar. Pokroše Dejana Zavca. Ja, z levico, ne? Z levico, ja. Desnico bi moral zagroziti, pa potem ga istočasno trenutek zatem poskušati z levico, ko bi se let ta ne omaknil proti svoji desni strani, ne? Ga potem prestreči z levico, vendar je to zelo težko opraviti, seveda Thurman ni naivn, ne? Ne, tako ima enega od najboljših trenerjev Združenih držav Amerike. Dan Birmingham je bil dvakrat trener leta 2004-2005, tako da v dobrih rokah je, peljejo ga seveda proti vrhu. Ja, žal. Žal je preprečil Dejanu pot proti vrhu. Ne kaže, da bo v teh 40 sekundah še prišlo do kakšnega čudeža, ne? Ja, zdaj bo seveda v zadnjih 30 sekundah bo... V zadnjih 30, 20 sekundah seveda bo Keith Thurman poskušal čim bolj izkoristiti tele sekunde. Ja, mislim, da... Resnično čudež, ne? Na zadnjih 10 sekund je 12. runde. No, poskus Dejana z desnico, ne? In to široko, vedno se je tako... Ja, takole in konec tele borbe. Takole Keith Thurman obod spodbudi. Navijačo seveda dviguje roke v zrak. Pozdrav Dejana Zavca še tudi taboru Keitha Thurmana. Čaka nas še uradna razglasitev rezultatov zmagovalca. Ja, mislim, da je zmagovalec znan, vendar vsa čas Dejan, on je vse zadnje odboksal 12 rund. 12 rund je probal, poskušal je, to da nažalost. Boljši borec je bil. Keith Thurman se je resnično pokazal v svetli luči, v zelo pozitivnem smislu, zelo dober, mlad, talentiran, da tudi, seveda, kljub svojim močnim udarcem, to je zna zdržati tudi teh 12 rund. Za njega je bil Dejan Zavec pravi test. Ja. Mislim, da ga čaka kar lepa prihodnost. Seveda na pravi poti k vrhu. Mislim, da Timothy Bradley nima kaj dosti šans, da bi še dolgo držal to titulo v svojih rokah. Ja, bomo videli, kdaj, če počakamo uradno razglasitev, seveda, kdo bo naslednji izzivalec Timothyja Bradleyja. Tukaj vidimo Dejana Zavca, takole seveda ni najbolj zadovoljen. Ni se išlo tako, kot je želel. Poskušal je, ampak enostavno Keith Thurman mu ni dovolil nekega presenečenja, oziroma za me niti ne bi bilo presenečenje, ne. Nekako sem računal, da bo Dejan vseeno nekako poskušal zlomiti Keitha Thurmana, vendar se je izkazalo, da je Keith Thurman resnično preveč kvalitetni borec. Enostavno je taktično, odlično boksal. Po takšni borbi se sve nimaš kaj sekirati. Dejan je dal vse od sebe, je resnično pogumno,
šel v to borbo, vendar je pač treba priznati, da je bil Kej Trman. Ja, v tem trenutku mnogo je bil boljši, Kej Trman pač boljši. Ja, tudi po točkah bo verjetno kar... Ja, zanimivo bo slišati, kako so... Razlika, ja. 108 all for the winner by unanimous decision. To so glasno sodniško odločitev in novi medcelinski prvak verzije WBO je Kej Trman po točkovnih 120 proti 108. To je kar velika razlika, ja, lahko povemo. Takole, Kej Trman je Dejanu Zavcu oduzel pas medcelinskega prvaka verzije WBO in seveda se podaja proti vrhu v borbo za naslov svetovnega prvaka v tej verziji. Dejan Zavec pa je na žalost vseh slovenskih navijačev doživel tretji poraz v karieri in se bo še drugič iz Amerike vrnil razočaran. Ja, v teh trenutkih nimamo kaj veliko povedati, glede na to, da smo seveda vsi razočarani. Malo žalostni, ne? Ampak tako gre to. Dostavno sprijazniti se bomo morali, prav tako Dejan se bo moral sprijazniti s tem porazom.